Lep pozdrav, sem najprej bi se zahvalil za to, da ste me povabili na tole kolokvij. Hvala Jadranu. Jadran mi je tudi rekel, da naj ne naredim preveč akademsko, se pravi kakšne akademske članke in tako naprej, raziskave, ampak naj naredim bolj poljudno in naj probam biti malce tudi kontroverzen, ali pa kritičen in tako naprej. Zdaj tega srednjega mislim, da ne bo problem. Zato sem tudi celo zadevo tako zastavil, v bistvu zdaj polemično. Jaz sem že sprozil naprej, če slučajno karkoli ni jasno ali pa imate kakšne vprašanja vmesni, vi me kar ostavite, pa bom jaz razložil in tako naprej. Sem za večer bo pa predal čas za diskusijo. Ko sem se jaz to zamislil, najprej bomo malo govorili o tem, kaj se zdaj dogaja. Se pravi, kot veste, je septembra se je pisala v šolo prva generacija prvošolčkov, ki so se rodile že v času krize. Se pravi, kriza traja 6 let. Zanimivo, a ne? Ko je preletelo. Dejansko je dejstvo, da smo že izgubili eno desetletje. Eno desetletje šlo mimo, vam bo ukazal kako. In pa ste videli Japonska, a ne? Ker smo jo rešili ste malo kot primer Lost Decade, ali pa Two Decades, a ne? Dejansko pisati kaj pri nas tem, kar se pri nas dogaja. Prej, kaj sledi iz tega? A nas čaka sekularna stagnacija, da je dolgo obdobje nizke rasti. Tem, spravi, kakšni so recepti za izhod iz krize? Pa smo se kaj naučili iz zgodovine? Spravi, kakšne so bile izkušnje velike depresije? Spravi, v 30-ih letih. Tem naprej, kaj zdaj? V tem evropskem institucionalnem okviru. Kaj je evro? No, pokazal, da bomo zelo zanimivo zadevo, oziroma hipotezo, ne? Ki je v bistvu bolj enaka dejstvo, ne? Da je evro v bistvu nič drugo kot to, kar je bil včasih zdaj standard, plus to, da še te roke zveže v hrtu. Bo se vedeli, zakaj. Pokazal bom tudi, kakšne recepte imamo s krize in povedal bom, zakaj sem v novejšem času postal kenezijanec. Prej od neoklasika do kenezijanca in zakaj je v bistvu to samo začasno. Kakšne so, in tukaj se začne ta provokativni del, se pravi, kakšne imamo recept za izhod iz krize, torej za hiter izhod iz krize? Imamo. Deficitno prošenje, deficit spending. Ali pa, varianta B, vojna. Ste videli zakaj? A, očitno ne prija poštevo. A iz tega sledi B. Na to se bomo poskušali na koncu odgovoriti. Najprej tole, vedete, Japonsko izgubljeno desetletje, Lost Decade. To je ta rdeča linija, to je indeks rasti bruto domačega proizvoda na Japonskem z bazo v letu 80. In vidimo, da je najprej kar naraščal, potem prije tole leto tukaj. Leto 91, ko je Japonska zapadla svojo krizo. Kriza je vsem podobna slovenski, se pravi, mi imenujemo balance sheet crisis, se pravi, da so podjetja prezadolžena. Banke pa imajo veliko teh slabih terjatev do podjetij v svojih bilancah in vsi skupaj se držujejo v nekem čudnem ravnotežju, ko imaš zombi banke in zombi podjetja in ne morejo ven iz tega. In Japonska je čakala potem 6 let, preden je priznala to zadevo, a vidite, kakšna je sporednica s Slovenijo. In je potem začela sanirati banke in tako naprej, ampak nikoli se več ni iz tega prav zares obrala. In kaj se je zgodilo? Gledajte ZDA, modra krivulja. Isto indeks rasti BDP-ja je bil več čas pod, spravi ZDA so rasli počasneje. Več čas od Japonske in Japonska imela več čas tale presežek, se pravi nad ZDA. Potem pa, dejansko, ker je Japonska upočasnila gospodarsko rast, je enostavno Amerika poletela in tale polje, osenčeno vmes med obema krivuljama, zgore in spode, je dejansko to izgubljena gospodarska rast. Najprej je bilo samo Lost Decade, ena izgubljena dekada, se pravi od leta 1991 do 2000. Vidite, zadeva se zdaj vleče v dve pa pol dekadi. To je dejansko trend gospodarske rasti na Japonskem se je v tem času upočasnil. Enostavno ne zlezejo ven. Zdaj pa zapomnite se to situacijo in gremo pogledati naprej. Zdaj primerjate Japonsko z ostalim državami. Tukaj sem naredil en trik, namreč resen tehnični čas, se pravi nič, je leto, ko je država zapadla, zelo leto prej je država zapadla v krizo. In potem sem riskeval te trajektorije rasti za vse države in pogledajte si Japonsko. Leto 1991 je tam nič in vidite njeno črtkano krivuljo zgore, tudi gore, vidite, da je Japonska v tem času, kljub temu, da govorimo o izgubljenem desetletju, je Japonska dejansko rasla in je v bistvu vsako leto nad tem, kar je dosegla v leta 91, v času nič, v tej je nič. Zdaj pa primerjamo druge države, ki so zapadli krizo
школе следва 2008, по пат со Lehman Brothers. ЗДА одрекли волја дете парец, ампак ЗДА со се побрале во рокот 2000. Тие два, речи само едно лето со мен парец господарски расти, тие се позначили кој раст. И данес, се брали 5 лет по зачетку на кризе, ЗДА индекс е 106. Прави 6% од на тем кај со кај е видимо аутпут. Мисле БДП лета, лета 2008. Како евро обмоќе, таја оранжа криволја, видите, евро обмоќе, најпред сте имели палец, тен се зачела раст, потен сте имели па друго рецесија, кој се зачела 12. И смо спет падли нотен, и то се именува WD Precession, ана? Рецесија с двојни дно. И глих се зачели укриват, конец предишнега лета, 2014, ана? И не се гледа в лепо им право, Европска комисија им остави со на подвали да бъде с подобна раст, колко 1,4%, друго лето тут неке подобно. Кај се згодило, средини лета се објавали да е Немчија падала в рецесија, зерва, не, не ше падала в рецесија, а негативно раст имела, Канадија е в рецесија, им Франција има ничен раст. Се прави знова падање. Кај се, кај се догаја, ше един момент били тука, в дејанско момент же рецесија остроени дно. Едноставно не злезе от често равен, кер су били лета пред кризот. Треба зема Словенија, колега. Зема криволја. Словенија згубила тим краста, колега, скоро 10%. Господарска расти, а не? И тоа е чистота право, изгубено десетлетие. Раја японци, јаско расте, японци су тигри, примерјави с нами. Па ја означуваме код некога, код нацио, ки е изгубила на десетлетие. Кај се догаја? Лете, че то примерјамо за останими кризами до здаје. Ту су кризи скоро изгодовино, а не? Начинамо со тоа за велико депресиво, кај ти тоа како данес доживуваме, то депресиво, а не? Менуваме го радно тут велика рецесија, Great Recession. Та задева е своја предходника само во тисти депресија во 30-тих лети. Тоа са две таки највеќи кризи во задним столетијо. Инче примерите, рецимо, ку долго е задева там трајала, макар да е различни држави, рецимо Тале, тоа е румена кривуля, тоа ми ше каснеје ше веќе о тем говору, тоа су држави кои се бле на златен стандард. Собрали се дејанско везале своја валута, свој течај, домаќе валуте на паритетот до злата. И со тоа поскушале здржувати и така напред. Е, да тие држави се држеле зло глубока рецесија, кон 10% падец, и тоа дева кар траја, 6, сваја прија се зачела раст, по петих лети се зачела раст. Каснејам поведок за кај се зачела раст и држава. Ова рецесија, прија се прелезме назад до 100, и минило 7 лет. Остави држава, рецимо Японска, Вита, Японска не имела држава. Японска излезла ван. Тут изгублене му десетлетио. Ти поматиш држава, ке се не бе фонд стерник, цонен, тако напред, се зачели преја укрива. Оле е па таа нова кривулја за евро обмоќе. Кај се с ни предугаја, наставно тук сам преј казал, не излезе ја ван. И таа криза, кај имамо здеј, в европска, в евро обмоќе, е тиста, кај бе очидно шла за годовино код најдалша криза. Траја жи 6-то лето, нече не каже да му излезе често тук, а му шли кар тук напреј, не кочва горе. Траја неке и фундаментално на робе почнемо. Кај нам следи? Некатери говорил да нам следи секуларна стагнација, тој дејанско Лери Самерс е лани новембра тоа за дело, с тоа злео на IMF конференција, пошел вен и спровоцирал дебатор и здеј си говорил о тем. Тук мене дејанско нам следи долго, долго вдобие ниска господарска расти. Имате па тук различна зрока за тоа задело. Тимо, Роберт Холл е написал цел пепер, же пред Самерсом, не о тем. Кај се доказа? Кај на продуктивност тако почаси нарашча? Намамо, куп едни идеално кај наруја проти тема. Едни правил да е мамо пра ниско стопна технолошка развоја. Об всех iPhone и на всем развоја ITC и тако напред, наставно технолошки развој ни доволј хитер. Не инкорпорираме го доволј хитро во индустрија, господарство, и наставно тоа не поганија продуктивности. Че право се имамо како е ITC вливала на повеќене продуктивности. Ако очитно не доволи. Ена измеѓу разговорка и нова е стагнација плач. Највеќе не веста да взеда ја од лета 7 месеци напред, плача стагнираја. Говориме о плачах, blue collar workers, се прави о деловци, не од истих ки се на извршивни функција. Дејанско, че е реално полето, се прави, че поправате за инфлација, дејанско
imajo danes nižje plače za nekaj procentov, kot so jih imeli takrat, leta 77. Se pravi, dejansko se dogaja tukaj nekaj. Ne? In to lahko vpliva dolgoročno na nizko povpraševanje. Enostavno ti ljudje ne morejo trošiti, nimajo dovolj denarja. In potem pride do enega trika, kar je Larry Summers, Summers je ne bil je nekoč predsednik Harvarda, bil je finančni minister, bil je Clintonovi vladi, pa zdaj je svetovalec predsednika ZDA Baracka Obama. On dejansko prav, da je bila ta rast mogoča v zadnjih dveh desetletjih samo na podlagi tega, da smo umetno ustvarjali balone. Se pravi, dejansko smo napihovali nepremičninske, kapitalske in druge balone, ki so to dejansko forsirali to rast. Brez tega enostavno ne bi imeli rasti. Bomo tudi razložil, zakaj. Se pravi, gledajte, kaj se je dogajalo? Namreč, da razumemo vzroke, je treba iti malce nazaj. Na obdobje, preden se začel intenzivni razvoj globalizacije. Namreč, globalizacija ima veliko pri tem, kar se je zgodilo, zakaj je prišlo do krize in kaj se je dogajalo pred samo krizo. Ben Bernanke, bil bivši predsednik Feda, ameriške centralne banke, je to v enem paperju 2007 lepo pojasno. Gledajte, kaj se dogaja. Začela se je, se pravi, z odprtjem Kitajske, se pravi, v leta 77, Deng Xiaoping. Ko je malce tu pomoril, Deng Xiaoping, novo vodstvo in so se dejansko odprli v svetu. Kaj se je zgodilo? Kitajska je začela privabljati tu investicije, postala zaradi nizke cene delovne sile, zaradi velika trga, je postala priljubljena lokacija za investicije. Ampak Kitajska je to delala zelo postopno in tako naprej. Bom kasneje pokazal vam še na naslednjem slajdu, kaj je bilo, kaj se je dogajalo. In nastavno se začela, korporacije iz ZDA so začele seliti proizvodnjo tja, potem tudi evropske korporacije. In kaj se je dogajalo kasneje? Gledajte, selitev proizvodnje, proti vzhodu, Kitajska, proti jugu, Latinska Amerika in tako naprej. Potem doma so v ZDA začeli, pa tudi drugi, izgubljati industrijska delovna mesta. Delovna mesta, ki so bila zaščitena, ker so bili močni sindikati in tako naprej. ZDA so med letom, recimo 80, pa med letom 2002 izgubili eno tretjino delovnih mest v industriji, 6 milijonov. S čim so jih nadomestili? Nadomestili so iz delovnih mesti v storitva. Ampak ta delovna mesta po raziskavah, ki so jih naredili ameriški zavod za statistiko dela, je pokazal enostavno, da ista delovna mesta, ki so nastala potem, se po plačah ne more meriti s tistimi prej. Namreč večina ljudi dobiva slabšo plačo. Še več, ljudje morajo kombinirati 2 do 3 službe, da lahko nekako pridejo nazaj do iste plače, ki so imeli prej. Te službe so zelo nevarne, kakorkoli si lahko odpoščeni tako naprej. Tipično je lahko enačimo s tistimi, ki delajo v storitveni dejavnosti, recimo Walmart in tako naprej. Ampak, če pogledajo te ljudi s tako nizkimi plačami, s tako veliko nesigurnostjo, kar se bo dogajalo z njimi prihodnje, oni ne morejo trošiti. Oni si ne morejo privoščiti do kupa avtomobila, hiše. In ker si tega niso mogli, je finančna industrija morala najti način, kako jim pomagati pri tem in država. In tukaj se bo začela zadeva. Spravi, imeli smo stagnacijo plač, navadnih zaposlenih, to je vodilo do nizkega agregatnega povprašanja in potem pa drug proces, ki je potekal paralelno s tem. S tem, ko so razvite države selile proizvodno v tujino, so začele nazaj obvažati končne izdelke. Spravi, iPhone in to je še zdaj, na večnem času. Prej so bili pa druge vrste proizvodov. In nastavno smo začeli uvažati nazaj in nastavili velik trgovinski deficit, predvsem v ZDA. Po definiciji, če je neka država neto izvoznik, svarej presežni izvoznik, izvaža kapital. In kaj se je dogajalo? Seveda, azijska država, predvsem Kitajska, so začeli na veliko vse svoje finančne presežke, ki so zaslužile z prodajo na zahodnih trgih, investirati v razvite države. In nadalje je prišlo v razvite države do poplave denarja. In finančne inštitucije niso vedeli, kaj s tem denarjem. In tako so začeli počasi napihovati kapitalski balon, nepremičninski balon. Umetno spodbuja na rast. In potem ste imeli to kampanjo, po 9-11 2001, ko je ZDA zapadla v kratko trajno recesijo, se pravi, to je malo več, kot so 12-13 let nazaj, ko se je začela vlada pod Bushom kampanjo, da mora vsak imeti svoj dom, da se lahko vsaka ameriška družina privošči svoj dom. In to so imeli TV serije na televiziji in tako naprej. In finančno, svoje mesto, uradno spodbujanje tega se strani vlade, krati je ameriška finančna industrija to podpirala.
In takrat smo dobili tele, tako imena subprime kredite za nepremičnine, spravi drugo razredne, tretje razredne kredite in tako naprej. In tukaj je origin, tukaj je vzrok vsega tega, kar se je, tega balona, ki je nastal. In seveda, ta balon se je napihnil, potem pa je nenadoma je prišel ta leminski moment, ne, kot temu pravim. Leminski moment, kot v oni risanki, on zajac, ki teče čez previs, teče in teče, pa nenadoma ugotovi, da spore ni nič, up se prestraši in pare. Ta leminski moment, ki se je tukaj zgodil. Seveda, tukaj smo asistirali temu, vsemu temu, ne, še deregulacija finančnega sistema, od sredine 70 let naprej, vse ameriške vlade, tudi Clintonova, tudi demokratske in republikanske so to zdaj odpirale, se pravi, imeli ste prejšnjega, predprejšnjega predsednika Feda, Alana Greenspana, ki je rekel, da se finančni sektor lahko sam regulira. Pri tem najbolj očekovite, da se država to ne sme mešati. In res so to naredili. Imeli vladni imate cel kup ekonomskih teorij, ki vam to trdijo, da se trgi lahko samo regulirajo, da se vedno znova vračajo v ravnotežje. Čeprav, da sem tudi malce že popularno pisal v delu, v sobotni prilogi, teorija, ni dobene teorije, ki bi to dokazovala, da se trgi res lahko vračajo v ravnotežje. Sploh ni, ampak je, gledajte, možno je, teorija pravi samo to, matematično, z matematičnega vdika, da tako ravnotežje obstaja, ampak je ena izmed neskončno mnogih točk. In ni dobenega mehanizma, ki bi te pelel v to ravnotežje. Ravno menega, ampak lahko imate neskončno možnih ravnotežje. Ampak celotna ta teorija, spravi ta teoretična podstat tukaj je dejansko delana na tem, da je to možno. In iz tega potem sledi tržni fundamentalizem, da trg lahko vse samo redi. Bili smo, kako dalje čez dve prišla, trgi so se zaleteli in potem, ko so ameriške banke upadle in druge finančne inštitucije, je morala vsobi država, da jih rešuje. To je en del zgodbe. Vedite, kaj se je samo globalizacija v par slikah. Kaj se je zgodilo? To je svetovna trgovina, svetovni izvoz. Vedite, globalizacija, tukaj imamo od leta 56 naprej. Ni se prav veliko dogajalo, tema imate tukaj 70 leta, in tukaj imate nekje odprtje Kitajske, vse je trgovina, pa tukaj imate druge azijske države, ki so začeli izvažati. Ampak pravi boom se je začel šele kasneje. Imate 80 leta, 90 leta. Največji boom se je zgodil po letu 2001. Ko je Kitajska stopila v WTO, v svetovno trgovinsko organizacijo, ko se sprostile ovire za uvoz iz Kitajske, kratka je prejde ta eksponentna rast, ki se je zgodila. Vsa ta eksponentna rast, res ta presežek, ki so ga Kitajci izvažali, ki so ga Kitajci zaslužili, so seveda investirali čez. Imate drug proces, ki je dogajal v tem času, imate pa deregulacijo na trgu dela in tukaj imate delež zaslužkov dela, plač pri bruto domačem proizvodu. Veste, bruto domači proizvod lahko razdelim po dohodkih na dva dela, na zaslužek kapitala, zaslužek dela. In če zasluži več delo, manj zaslužek kapital. Se pravi, kaj se je dogajalo? Vse države, od ZDA do Nemčije, Kitajske, tako naprej vidite negativni trend. Se pravi, delež dela v BDP-ju se je zmanjševal, delež dobičkov se je povečeval. To je vse lepo in prav, zelo dobro za korporacije. Ampak problem je tem, da to ni dobro za stabilnost agregatnega povpraševanja. In to je ta agregatna vprašanja, pa tista kategorija, ki nas skrbi pri uravnavanju dolgoročne gospodarske stabilnosti in razvoja. In tretja slika tukaj, ki vam pa kaže, to je pa Branko Milanović iz Svetovne banke naredil, ki ima za vse države te statistike o tem, kako so razdeljeni dohodki in je enostavno naredil krivuljo, kakšna je razdelitev svetovnega dohodka po dohodkovnih razredih, od prvega centira do stotega. In tukaj seveda, tudi nizko spode, so nerazvite države in boste videli tukaj, nekatere države so ostale v revščini, tukaj pa večina plače par, realni dohodek, oziroma par rast realnega dohodka, rast plače. Tih tukaj, ki so revne, države v podsaharski Afriki, tako naprej. Vedite, njihovi dohodki so zelo malo zrasli, stopnja rasti je zelo nizka. To imate pa tukaj tele Kitajce, se pravi tale emerging economies, Kitajska, Indija in druge države. Imate tako svetovni srednji razred ponovno. Dejansko so z globalizacijo pridobile te države. Ti ljudje so dobili službe, milijoni in milijoni, ali stotine milijonov ljudi je dobilo službe in ti njihove plače so zelo narasli v tem času, ker so šrapali iz ničke praktično. Vedite, kaj se pa dogaja z srednjim razredom na zahodu, ki so imeli že prej visoke plače. Njihova rast, vedite, je padala in tukaj, recimo ameriški ali pa zahodno evropski, vedite, njihova rast plače je bila ničelna ali pa celo negativna v določenih razredih. Kdo je pridobil spet? Top 5%, top 1%. Vidite to globalno razdelitev neenakosti. Ampak problem je v tem,
da ta del populacije, ne, ki največ troši, ki ima najvišje dohodke, ne, si zaradi tega procesa ni mogel privoščiti trošenja. In to je ta zgodba v zadnji tega. Ok, kaj zdaj? Ena sledi, dve stvari. Ena je, da drsimo v deflacijsko depresijo japonskega tipa, čeprav Japonska ima danes slab razgled, ali dejansko padamo samo v novo normalno. Novo normalno spravi, da bomo se pač navadili, da živimo pod trendom tistega, kar je bilo nekoč možno. Bomo pokazali zadeve. Spravi, depresija, deflacijska depresija, predtem inflacija, vedno smo pri nas v bivši Jugoslaviji navajeni na inflacijo, ne, inflacija je problem. Ampak inflacija ni noben problem, ker jo lahko kadarkoli prekineš, centralna banka neha tih tiska denar, dvigne obrestne mere in ustavi zadevo. Problem je deflacija. Namreč v zadju deflacije je pa problem pričakovanje ljudi. Če ti cene padajo, ali ti pričakuješ, da bo cene padajo, zakaj bi jaz danes trošil? Zakaj bi šel danes kupiti nov upravni stroj, če bo jutri cenejši 2%? Zakaj bi podjetje investiralo v neko novo proizvodno linijo, če ve, da bodo cene padle prihodnje. Splača se. Vedno rabi zdravo mero inflacije, ki je tam nekje med 2-4%. To žene naprej, to je ta olje v mehanizmu vnotraj. Če je deflacija, imamo pa velik problem. Vedite, kaj se dogaja? Kaj po začetku krize najprej je inflacija narasla, vedite, zdaj opada. Evropska unija zajema inflacijo na letni ravni 0,4%. Meja, ki vzdržuje Evropska centralna banka, je pa 2%, blizu 2%. Ampak ne more, gledaj, kaj počne Mario Draghi. Enostavno je, ne more stati gor. ZDA so se kratkoročno odlepne nazaj na vzgor, vprašanje je, če bo ta zadeva trajala. Okay, druga stvar. Kaj je to novo normalno? Tole sem pobral za enega članka, ki se, čist novega, ne, ki se ukvarja z ovrednotenjem naravnih katastrof, recimo velike ciklone in tako naprej. Ne, in to primerja z ekonomskimi krizami. Ne. In potem dejansko, potem, kaj se je dogajalo z okrevanjem gospodarstva, ki je predela naravna katastrofa, potem različne scenarije oblikuje. Ne? Recimo, ena iz razdelev je, recimo, če je to dolgoročen trend rasti pred katastrofo, ne? Je, da ne bo prišlo do okrevanja. Spravi, ta krivulja ostane še trajno pod trendom. Potem drugi scenarij, boljši je, ne? Da prije do okrevanja do trenda rasti. Tretji je, da si celo boljši potem, in potem je tale klasični pristop kreativne destrukcije, ki je Schumpeter razvijal v 30-ih letih. Ne? Se pravi, s tem, ko ti uničiš nekaj starega, stare proizvode, ustvariš nove, ki so še boljši in tako ti produktivnost še hitreje narašča. Z novim izdelke so ti bolj produktive. A ne? To je daleč najboljši in tisti kriterij, ki si ga mi želimo. A ne? Katerega želimo verjeti v ekonomiji. A ne? Kaj se dogaja z nami? V katerem scenariju smo mi? Vajte, to je Amerika, se pravi, ta dolgoročni trend nominalnega BDP-ja, ki ga tudi zasleduje FED, ki ga želi se svojo politiko nekako dosegati, se pravi, polna zaposlenost, to je pa aktualna, se pravi, pod trendom so. Padli so in očitno trajno izgubili. Primenjamo evroobmočje, se pravi, 17 članic evroobmočja ZDA, vajte, to je trend za ZDA, dejansko so pod trendom tam okrom 12%. Vajte, evroobmočje, ki ima že itak nižji trend rasti, in tale bubble, ki je bil tukaj, to je balon, vzamemo ven, če to vzamemo ven, vidimo, da so pod trendom približno 10%. Ampak kar najhujše, prejte, ni reversion to mean, ne gre do preoblite trenda k smeri, oktavne rasti v smeri trajektorije trenda, ampak še grejo še vedno stran. Sploh še niso rešili zadeve. A Slovenija je še hujša kot evroobmočje. Spet, s trendom pobelem ven tole zadevo, se pravi ta bubble, ki smo ga imeli z velikimi investicijami v času od 2006 do 2008. Ana? Ni dobenega znaka, da se vračamo gor. Ana? Smo približno 27% pod trendom, pod tistim, kar bi lahko dosegli po teh stopnjah rasti od leta recimo 99 naprej. Lahko rečemo, da so bile te stopnje previsoke. Ampak vedete, tere so bile tiste, ki so bile na podlagi valuti. To je dolgoročen trend, pa nekako drži, tam okrog 3% narast. To zmoremo. Ok, koliko rabimo, da prijemo nazaj do trenda? Koliko let in koliko procentov gospodarske rasti letno? Sem naredil na mesto vas. Recimo, da predpostavljamo, da bomo rasli po 5% na letni ravni. Kar je trenutno, glede na to, kar smo doživeli zadnji 6 let, seveda malo beyond,
zdravega razuma, ne? Se pravi, če bi to naredil, ne? Bi ta zelena krivulja, 5% na rast, bi prišli gor leta 2021. 5% na rast, letno. To je pomeni eksponentna rast. Ne? Lejte, če imamo 3% na rast, kot smo imeli prej, bomo prišli samo do tega, da bomo rasti skladu z trajektorijo prejšnjega trenda. Znači, treje, kar pomeni, da smo trajno izgubili 27% našega outputa, naše blaginje, to pomeni blaginja, koliko je nižji BDP per capita zaradi tega. Ker smo, zakaj, se vas lahko vprašam, ker smo tukaj očitno nekaj zašuštali. Ne samo tukaj, a ne, ampak tudi tukaj. Nekaj smo delali narobe. Razen, če mislimo, da je to normalno, a ne. Evo, zdaj, a se lahko kaj naučimo iz zgodovine? Zgodovina je občanje najboljša učiteljica, ne? Če seveda znamo brata, če sploh polagamo pozornost na te zadeve. Imate več različnih teorij med ekonomisti, kaj je bilo narobe, kaj so države počele narobe v času velike depresije v 30-ih letih. Friedmanova, zdaj, on je dejansko čekaška šola, ne? Je pravil, da je bilo narobe to, da Fed ni dalo dost printa denarja. In Ben Bernanke je potem leta 2008 na konferenciji, sredi leta 2008, povedal hvala Milton, ne, ne bomo naredili te napake. In Fed na veliko printa denar. Quantitative easing, ali kvantitativno sproščenje. Na veliko odkupuje državne vrednostne papirje in zato izdaja denar. Inflacija zaradi tega ni narasla. Ten druga teorija je bila, da enostavno imamo problem v agregatnem poprašanju. Ni zadosti poprašanja. In to je prišel Keynes. Keynes je verjetno danes je pri nas precej sovražen element in tako naprej, ampak on je bil v tistem času najboljši ekonomist. Enostavno se ukvarja z teorijo vrednosti in tako naprej in je enostavno pokazal, da ti bodoče dogodko ne moreš napovedovati. Se pravi, da imaš dve vrsti tveganja. Eno je čisto klasično tveganje, na katerega lahko obesiš ceno, se pravi, verjetnost, da bo recimo se nekdo zaletel vate, ne? In potem to zavarovalnice lahko približno preračunajo, ne? Ali pa verjetnost, da boš umrl. Ne? In je zadeva izračunljivo. Ne? To so tako imenovane znane neznanke. Ne? Druga vrsta tveganja, ne? Je pa tista, kateri sploh ne veš, da se lahko nek dogodek zgodi. Ne? Unknown unknowns, ne? Neznane neznanke, sploh ne veš. In on, ker je bil tudi sam veliko delal na borzi, namreč on je bil strasten, več kot 30 let strasten investitor, ne? In je tudi upravljal sklad univerze v Cambridge in tako naprej in je delal z dobički, ne? Je v času depresije leta 29, ko je prišlo do tega pad, bil denar. Ampak to ga je izučilo do te mere, ne? Da je nehal investirati na podlagi makroekonomskih napovedi. Rekel mi določene stvari, jaz samo ne moram povedati. In kaj je začel delati? Izbral si je en pool podjetij, za katere je ocenil, da so dobra podjetja, zdrava podjetja in je samo investiral v njih in držal to zadevo. In je bogatel. Hkrati je bogatel še Cambridge univerzum. Ampak, kar je pomembno, je on na podlagi svojih spoznanj, ki se ukvarja z vrednostjo, je tudi potem bil sposoben dati recept. Bil sposoben dini ugotoviti, da je problem v agregatnem poprašanju. In da če imaš problem krize, ne, kjer ljudje ne morejo trošiti, kjer se ljudje ne morejo trošiti, ker nimajo plač, ali pa se bojijo, da bodo izgubili službe, kjer podjetja si ne upajo investirati, ker ne vedo, kaj bo jutri, ali bodo lahko podali izdelke, ne? Ti po definiciji upade samo še en faktor, ne? Samo še en subjekt, ki lahko troši, to je država. On kasneje je pokazal, da je tudi čisto klasično enačbo BDP, ne? Po definiciji. In dejansko mora kratko že tukaj stopiti država, ne? In povečati, ne? Agregatno povpraševanje, javno trošenje. Ni tudi, ampak to kratkoročno, ne? To, da zažene rast, potem se bo država vrata, ne? Keynes je dal celo znani primer, ne? Pa da ne bom predolg, ki je rekel, da najbolj nastavno, ne, bi bilo, da bi država nastavno en upoščen rudnik zakopala sode z narjem in potem dala koncesijo podjetjem, da to izkopljajo ven. Če je fora? Fora v tem, da za tem, a ne, ko bi podjetja investirala v mehanizacijo in tako naprej, da bi lahko to izkopala ven, ne, bi zagnala gospodarstvo. Namemo, ne? Kasneje so drugi tole prevedli še druge zdaj, recimo Milton Friedman, da je tako na helikopter money, a ne? Pravi, država, kaj v tem primer lahko naredi, s helikopterem trosi denar okrog. Samo, da ljudje kupujejo, a ne? Da se nastavno začne nekaj dogajati v gospodarstvu, da kolesje začne delovati, ne? Potem pa omakne to zadevo, a ne? Ok? Ten tretji faktor, ne? Ki je prijel tukaj, je bil pa zlati standard. Takrat so države, a ne? Načinoma države, ki so bile
razvite države z tistega velika, ne, velika tistega časa, ne, so kot civilizacijski dosežek, ne, dejansko imale to, da sledijo zlatemu standardu, da večajo svoj valut na zlati standard. Ampak v času depresije to zna biti velik problem. Zakaj? Kaj napravi zlati standard? Zdajma, recimo, zlati standard je nekako zagotavljal optimalno ali pa avtomatsko uravnoteženje. Se pravi, država, gledajte, država, ki je neto izvoznica, ne, v času zlatega standarda, je s tem, ko je neto izvažala, dobivala nazaj zlato. Ne? S tem, ko je količina zlata naraščala, je tudi se količina denarja v obtoku povečala in to vodilo do inflacije. Ne? Z višjo inflacijo je država postala nekonkurenčna tujini, ne, in se je izvoz začel zmanjševati, ne, po določen točki je postala neto voznica. In ko je postala neto voznica, se je zlato začelo otekati iz države in spet se je cikl vzpostavil nazaj. To je tako imenovano avtomatsko uravnavanje, zlati avtomatski mehanizem. Ne? Problem v času recesije je to, ne, če ti ustrajaš pri te pariteti, ne, enostavno se zgodi to, da na domačem trgu ti začne naračati zaposlenost, ker si nekonkurenčen zune. In se ta zadeva na koncu izradi v tem, da ti začne cene padati, a ne? Brezposlenost se poveča, a ne? In si ti trajno v luknji spodaj, trajno si v depresiji. In to je ta ključen problem. A ne? Na enem grenju je v knjigi, Gordon Fetterš potem pokazal, a ne? Da je bil ta strajni rezultatni standardu največja napaka tistega časa. Vajte? To je tudi slika iz njegove knjige. Ne? To je ukrevanje držav v 30-ih letih, ne, na podlagi držav, ki so bile na zlatem standardu. Vidite, da so te krivulje zelo različne in tiste, ki so se začele najprej uspenjati, to so države, ki so se najprej odpovedali zlatemu standardu. Pravi, prva je začela tukaj Japonska. Se pravi, Japonska leta 31 po dveh letih krize, ne, in dejansko se devalvirala svojo valuto. Ni več trajala na tem, da ima zlati standard. Pravi, devalvirala in s tem povečala izvozno konkurenčnost v tujini. Tema se sledila Britanija, znači Keynes je še leta 29 v Macmillanovi komisiji, ki je ustanovila britanska vlada, predlagala to devalvacijo, pa ga niso hoteli poslušati. Ne? In potem je Britanija stavila 3 leta in potem leta 31, oziroma 2 leta, leta 31 devalvirala. In potem ukrevanje se začelo. Enako je za druge države, leta, potem imate Nemčijo, pa Velika Britanija, pa Amerika, po letu 32. Francija je edina, ki je ustrajala dolg časa. Zakaj? Tukaj si je pred tem, v 20 leti, nakopičila velike, velike rezerve zlata. Zakaj? Da je bila reparacija v Nemčije. Ne? Ker so jih plačevali v zlato. Vomite? Tisto, kar je Nemči leta 23-24 vodilo do hiperinflacije, ne, ker niso zmogli več plačevati vojnih reparacij Francije, ne, je Francija akumulirala v obliki zlata in je imela, ona se je lahko igrala, rekli, mi lahko neskončno ne, se igramo, imamo dosti zlata, da uravnavamo ta tečaj, oziroma da držimo ta tečaj. Ampak, kaj je v Franciji dozročilo, je samo dolgoročna depresija. Ok, pa smo se z tega kaj naučili. Če gledate ZDA, lahko rečemo, da so se precej, so bili veliko bolj pragmatični ob tem, ko je kriza nastopila. Leta, sredo septembra 2008, ko je propadlo Lehman Brothers, ne, so skočili na noge vlada, tj. Busha vlada, čisto na koncu mandata je bil, in pa Fed. Kaj so naredili? Dve zadeve. Sredo Fed, Ben Bernanke je bil profesor, ne, ki se ukvarja predvsem z veliko depresijo. Spravi, spravičevanje bil neke vrste ekonomskih zgodovina. Kvarja se je spravičevanje velike depresije in japonske depresije. Kasneje celo se je delal japonski banki, centralni banki glede tega. Naprej. In je enostavno rekel, ne, da je povečal likvidnost. Ne bomo naredili te napake, ki je naredil Fed v 30-ih letih. In so začeli s quantitative easing in tako naprej. Vlada, vedete, je naredila dva velika koraka takoj. Se pravi, oktober 2008 so sprejeli zakon o bailout bank. 700 milijard dolarjev so dali za to, da se bankam pomaga, a ne? Zdaj so bodo dejansko od bank prevzeli slabe kredite. To je bilo takoj, en mesec po propadu Lehman Brothersa. A ne? Potem so februar 2009, to je bilo pa že pod Obamo, a ne? Prejeli stimulus program v višini 831 milijard dolarjev. To meni kot 10% BDP. In dejansko so takoj, a ne? Opazili so le problem in so reagirali in so s tem povečali povpraševanje, a ne? Agregatno povpraševanje. Tukaj so banke rešili, tukaj so pa povečali likvidnost na finančni trgi. Tako da dejansko sistem ni mogel zarivati. Evropa? Ne se ni naučila iz zgodovine, a ne? Dajte, Evropska komisija. Takrat sem povabil, bilo je decembra, začetek decembra 2008, k nam glavnega ekonomskega svetovalca Barrosa, a ne? Da bi predstavil stimulus ukrepe Evropske centralne banke. Nimam nič za povedati.
Povedala samo tole, da so dosegli načelni dogovor, da države lahko v času krize uporabijo 200 milijard evrov za spodbujanje privatnega vprašanja. Pa če želijo. Toliko so jim dovolili. Nemčija si vzela velik čank tega, velik košček tega, recimo 50 milijard dala za evrov, za investicije v javno infrastrukturo in tako naprej. Program subvencioniranja, tako pa stari avto in tako naprej. ECB ima po zakonu, oziroma po pogodbi o Evropski uniji, prepovedano, ne sme dejansko financirati vlad, za razliko od Feda. Dejansko ne more nič narediti. Vse, kar počne Mario Draghi, septembra 2012, dve let nazaj, ko je julija napovedal, da bo Evropska centralna banka naredila vse, da reši evro, in je s tem pomiril finančne trge in ta napad na države, je šel preko svojega mandata. To, kar je naredil letos, ko je Jackson Hole v ZDA dejansko napovedal, da bo šla ECB tudi v quantitative easing, ampak neko evropsko verzijo tega, je šel preko mandata. Oboje seveda ima problem, da nemško ustavno sodišče, evropsko sodišče in tako naprej, krši enostavno pogodbo, ampak to je edino prav, kar lahko naredi. Okay? Evropa se ni s tega čisto nič naučila. Evropska tragedija, bom povedal samo par stavki, zelo na hitro. Gledajte, Evropa, leta 1999 smo ustanovili monetarno unijo, zdaj imamo skupno valuto, leta 2001 imamo bankovce skupne, kar pomeni, da imamo dejansko med seboj nekaj vrste zlati standard. Fiksno pariteto valut, fiksno tečaj. Okay? Kaj se je zaradi tega zgodilo? Na eni strani Nemčija, kjer je bila produktivnost dela bistveno hitrejša, je začela kopičiti trgovinske presežke izvoza, in podobno kot Kitajska vreče, se spomnite. Nisem dal onaj graf, notri, ki vam pokazal, kako je povečala svoj trgovinski presežek v trgovini z ostalimi članicami evra, in ker je imela tako velike trgovinske presežke, in Luksemburg začela izvažati svoj kapital. Pravi, te deposite, ki so jih iz izvoza nemška vreta naložila v nemške banke, so nemške banke plasirale v periferne države. Zakaj? Ker so tam videli veliko priložnost za donose. In te lokalne banke so potem seveda vlagale v nepremičninske projekte, prevzeme in tako naprej. Kot je NLB pri nas najemala sindicirane kredite, da je lahko financirala recimo prevzeme, razne prevzemne namere, od Merkurja do ostalih, tako so počele vse ostale periferne banke okrog. Kaj se je zgodilo? Ko je balon počel, enostavno so morale države poseči noter in enostavno rešiti banke. In s tem, recimo, države, ki so bile prej zelo fiskalno odgovorne, recimo Španija je imela presežek do proračuna, Irsko so v Veliki Britaniji dali kot primer zgledne države za zgledno fiskalno politiko, ker so imeli več čas presežek. In smo naprej, Slovenija ga ni imela, kljub visoki rasti tizem času. Te države, ki so bile prej fiskalno zgledne, so nenadoma glasno povečali svoje fiskalne zelo proračunske primanjkljaje in enostavno so padle na radar kot države, ki so zelo neodgovorne. In potem je prišla Nemčija, ki je po enem letu začela spet rast, pravi nekaj bil padel, 20 let začela rast, ki je potem 2011 zahtevala od njih, zdaj pa te države zategnejo pas, tukaj so pa preveč zadolžene. Ampak nihče se vpraša, zakaj so postale preveč zadolžene? To ni problem, ker so bile države, vlade, javni sektor, preveč požrešan, razen v Grčiji, Grčija je izjemna. Ampak zato, ker so reševali banke. Banke so ponaselile zaradi poceni nemških kreditov in tako naprej. Torej, ta zgodba je povezana in tako naprej. In s tem, kar je Nemčija potem ostali naložila to politiko vrčevanja, čemu smo tudi mi sledili z ljudima in tako naprej, dejansko so od nas zahtevali, da dejansko plačajo ta račun. Tisti, ki niso več krivi za to. Se pravi, javni sektor, pokojnine, socialni transferi, tem je treba rezati. In to je tisti del, perverzni del cele zgodbe. Plačajo krizo, vedno plačajo tisti, ki niso nič krivi, ki so nedolžni. Ker so se nekateri drugi igrali in blazno služili in tako naprej. Kaj se je zgodilo? Imamo kasneje še pokazal to zdelo, ali problem, ki ga imamo v Evropi, je to, da smo dejansko imamo permanentni zlati standard. Torej imamo slabo dizajnirano monetarno unijo. Problem je, to je recimo Marty Wolf, komentator Financial Times, pravil, da je to problem slabega zakona. Niti vredo v njem, ven pa tudi ne moreš se ločiti. Dejansko smo ujeli v to zdel, noter se pravi, imamo dejansko monetarno unijo zgolj za lepo vreme, imamo skupno valuto, nimamo pa mehanizmo, koliko imajo v ZDA, ki bi v primeru, ko pride do krize, do zakonske krize, ki bi to zadevo reševali. ZDA imajo recimo fiskalno transferno unijo. Pravi ti, ZDA, če si zaposlen, plačuješ zavarovanje v centralni budžet, centralni proračun. In od tam, če
ko zgubiš službo, dobiš plačilo, iz Washingtona dobiš plačilo, ne? Od zvezdne agencije, a ne? Tega Evropa ni, vsaka država sama. Pred krizo, a ne? Veselo, a ne? Imamo skupen trg, nekatere države lahko veliko izlažajo, če prije do krize, pa ne vsak rešuje sam svoje probleme. To ni prava monetarna unija in to so vsi ekonomisti, prednje je nastala Evropska monetarna unija, govorili, da to ne more delovati, da pa slej, ko prej prišlo do, do problema. A ne? Že pride recimo od malo nekaj država večji šok, da je pade BDP. Edini način, ne, da se tega ven potegne, je recimo, da se preseljena delovna sila izseli ven. To je Latvija naredila recimo, ne, ko je dala zdaj kot primer politike prečevanja. 6% ljudi, domače prebivalstvo se je izselilo ven. Ampak večina držav tega ni. Ni tega pretoka delovne sile, kot je v ZDA, a ne, ker se kar ljudje selijo vsem pa tja, med različnimi zvezdnimi državami. Tukaj tega ni. In če tega ni, če ti ne možeš presežne delovne sile, potem imaš veliko brezposelnost. Po drugi strani, iz ti iz evra moče ne možeš izstopiti. Noč si, enostavno pogodba v Evropski uniji, ne predvedira tega, da bi to izstopil ven. Ločitev ni možna. Tako kot v katoličkem svetu, ne, ni možno, da se ločiš, ne? Sam papež te lahko loči. Ampak tam imaš vse še to možno, da te papež loči, tukaj te pa nima nišče loči. Vezan se imam. Okay? To je edini možen način tukaj, da se prilagodiš neka država, ki ima problem, ne? Je to, da gre notranjo devalvacijo. Ne moreš zunanje devalvacije, ne moreš bruto devalvirati, notranje, moreš cene znižati. To pomeni, torej moreš plače znižati in cene znižati, to pomeni dejansko deflacijo. In s tem samo poglabaš krizo, a ne? In seveda poglabaš brezposobnost. In ta zadeva nima rešitve. Bolj ko šparaš, bolj ko vrčuješ, bolj ko znižuješ plače, niže greš. Kaj te s tem manjša, je vedno poprašanje. Čist prost primer, gledajte, če bom kasneje pokazal, ne? Če ti zmanjšaš eno komponento BDP-ja, če nimaš ne druge komponente, ki bi to nadomestila, samo BDP pade. Ni druge, nekaj matematično. A ne? Ergo, gledajte, kaj je zdaj zlati standard? Zlati, mislim, kaj je evro? Evro je danes dejansko zlati standard, fiksni tečaj, plus to, kar sem prepoznal, da nima država več svoje monetarne politike, da ne more več samo printati denarja, kar počne Fed, ali to, kar počne Bank of England, ali to Bank of Japan. Tega država ne more delati. Fiskalna politika pa je omejena z paktom o stabilnosti rasti, SGP, a ne? Znači ne moreš narediti, spravi dejansko zlati standard, pa obje roke ti zveža na hrbtu, vse pa se ti tepi, a ne? Tako približno je evro moče danes. Ta zadeva seveda ni vzdržna. Ok, in kaj se je zgodilo? V tej silni politiki vrčevanja, tukaj imam ten grafu noter za obdobje 2011-2013 razliko v kumulativno razliko v gospodarski rasti. To je ta zadeva, ne? Napična. Bolj ravno imam pa delež javnega trošenja v BDP, zdaj za koliko procentov se je povečal, zmanjšal. Kaj se je zgodilo? Pozitivno povezalo dobite. Spravi, države, ki so bolj povečali javno trošenje, so hitreje rasle, večji BDP, a ne? Bolj, ko so države šparale tukaj, ne? Bolj so manjšali gospodarsko rast. To je osnovna, to sledi iz definicije bruto domačega proizvoda, a ne? Ne more biti drugače, ne moreš tega nategniti, a ne? Ne da se. To je politika vrčevanja v Evropi, a ne? Ta je napačna je bila, očitno. Ok. A imamo zdaj recepte iz tega, če se vrnemo na to, imamo, a ne? Se pravi, treba je stavno povečati javno trošenje. Plus seveda iti v povečanje monetarne politike, pa strukturne reforme, pa tu se okrati, ne? Drugi izhod je vojna, se pravi, lekcija velika depresija je, recimo gledate ZDA in druge države, ne? So začeli vlagati javno infrastrukturo, a ne? Ali pa tale zadeva kasneje, to več govorim. In pa socialni posebi, takrat je nastala ameriška socialna država, ki so jo kasneje spet zmanjševali in tako naprej, a ne? Ok? Zdaj, zakaj je deficitno trošenje? Zelo enostavno, če izhajate iz enačbe BDP-ja, BDP je sestavljen iz štirih komponent. To je BDP, to je trošenje gospodinjstev, to so investicije podjetij, to je javno trošenje, to pa je saldo zunanje trgovine, pravi izvoz minus uvoz. Zdaj si vi predstavljate, da ste živite v monetarni uniji, kjer država med sabo trguje 80% cela celotnega svoje zunanje trgovine. Samo 20% gre ven. Če vse države krati vrčujejo, torej agregatno vprašanje nizko, torej ne bodo dejansko povečevale uvoza od vas in zadeva sanirala. Na? Kaj se bo zgodilo? Na izvoz se ne morete veliko šlepati. Tako gledam deluje. Gospodinstva, če so prezložena kot so ZDA, ali pa ker si ne upajo trošiti, kjer se bojijo, da bo zgodila službo in tako naprej. Ta komponenta stagnira. Investicije. Investicije podjetja so šle pred krizo bazno vzgor in zdaj se vse podjetje zmanjšalo. Pri nas je indeks 50. A ne?
ljudem na leto 2008. Se pravi, ostane samo tole država. Tukaj lahko poseže mest, da stabilizira dodatno povprašanje in ker se lahko ta namen tu zadržuje. Seveda, če ne pretiralo. Glede Slovenijo, kaj se je zgodilo? Zdaj imamo, recimo, mesno šesto leto krize, več čas pada, BDP je ta zadeva, gledajte, double dip recession. Kaj se je zgodilo tukaj? BDP je zdaj nenadoma v prvi polovici letošnjega leta začel naraščati, oziroma že zadnje kvartalo prejšnjega leta. To je bil velik misterij. Kot nenadoma ta rast, če gledate komponente posamezne, gledajte, izvoz, to je ta rdeča krivulja, edini, ki malce raste, ampak izvoz prispeva v BDP-ju neto, krop 30%. Pravi, to je en kon, ki ne more celega voza več naprej. Če gledate recimo trošenje države, tudi črna, črtkana, stagnira. Gledajte, gospodinstvo je padlo in stagnira. To ne leče ven. Misteri, ki se dogajajo tukaj spodje, druge investicije naraščajo. Ne bo zelo na hitro, šel skozi, ker sem že šel čez čas. Zakaj naraščajo? Kaj ženete bruto investicije? To vam sam tole pokazal. Gledajte, bruto investicije imate več komponent, notri imate stanovansko gradnjo, gradnjo imate investicije v zgradbene objekte, imate opremo in stroje, pa zaloge podjetje. Stanovanska zgradba oziroma stanovanska gradnja narašča. Če pogledate po teh obeh kvartalih prvega letošnjega leta, boste videli bruto investicije, pa je bela, ki naraščajo, so celo narasle, to je prispevek k BDP-ju. Če je BDP narastel za 2,9% v drugem četrtletju letos, so bruto investicije prispevale temu več kot polovico. Ampak kaj je bruto investicija? Vete, ta zelena ni bila, niso bila, da bi podjetje investiralo v stroje napremo. Ni bilo to, da bi se zaloge toliko blazo povečali. Ampak imamo tole. Investicije v gradbene objekte. To niso kakšnekoli investicije. To so investicije v komunalno infrastrukturo. To je to, kar občine investirajo na veliko. In ta zadeva se nam je zgodila po nesreči. Zakaj? Zato, ker moram denar iz prejšnje finančne perspektive do leta 2013, moram pokupiti do leta 2015, zračam nam zapade. Ker nimamo boljših projektov, se je država odločila, da bo to namenila, naj občine to pokurijo. Pač leto so v lokalne vrite in tako naprej. In to nam želi raznalska rast. Zgodil se nam je Street Scans tukaj. Pa ne hote. Ok, zdaj bom jaz tukaj, tu vam preskočil, ker smo naredili investicije, oziroma preko multiplikatorja, koliko bi recimo, če bi na letni ravni 400 milijonov, 1,1% BDP investirali, koliko bi samo tole pokazal, to zadevo. Se pravi, če bi vse te investicije, ki jih imamo, mogoče še moče samo tole, se pravi, cestna infrastruktura, nekaj hoče železniška, drugi tir, pristanišče Koper, logistična središča, 7 milijard, na letni ravni do leta 2030 400 milijonov, Če tole na letni ravni, samo 400 milijonov, 1,1% BDP namenil ta namen, po multiplikatorju in pa tako kot modela, sledi, da je multiplikator 1,9, dejansko tukaj ustvarimo učinek na gospodarsko rast, če že izločimo uvoz, 826 milijonov, oziroma 2,3% BDP. To je tisti pozitiven učinek. To, kar se nam zdaj nekaj te dogaja, mi pa lahko zdaj, ko imamo problem z nizkim povpraševanjem, to ocenjamo vrnamo, 400 milijonov inače. Vem, da bi Janko že vredno ploskal in tako naprej. Ampak vedete, kako to je? Ni druge. Samo podjetja nočejo, oziroma ne more, podjetja gospodinstva pa nočejo. Tjela bi bil ta denar, evropska sredstva, potem privatni sektor, nekaj pa država, tako 60%. Potem imate EU predloge, torej novi predsednik Evropske komisije predlaga ta investicijski načrt za infrastrukturo 300 milijard, potem ta poljski finančni minister je predlagal, da dejansko gremo evropsko varianto tega, torej stimulus 700 milijard, to meni 5,5% BDP-ja in s tem je dejansko gospodarsko rast naslednjih 5 leti povečal z 8,3% vprečno letno. Samo zmeniti se moramo. In dejansko bi to zadevo financirali podobno kot ta Evropski sklad za stabilnost in tako naprej, ampak da nima časa, da bi te stvari podobno razlagal. Domači viri imamo presebne in pa recimo infrastrukturne obveznice na obdobje 20 do 25 let. Zdaj, zakaj se to ne bo zgodilo? Tukaj sem hotel pokazati tale video, samo 40 sekund, pa mislim, da ne bo časa. Most of the people in this room have been to Kennedy Airport. And I would just ask you the question. If a moment when we can borrow money for 30 years in the 3% range in a
currency we print ourselves, and the construction unemployment rate is in double digits, if that is not the moment to fix Kennedy Airport, when will that moment ever come? And you laugh. You laugh, and it's at one level funny, but at another level it is true. To je Larry Summers, ne se pravi situacija predsjednika Obama. Točno to, dajmo nastopu ta moment, če ne danes. Amerika ima problem z infrastrukturo. To je edini način, s katerim lahko za kratko tajno, oziroma kratko ročno za žensko gospodarstvo, kaj za kratko gospodarstvo ne začne delovati. Zakaj se to ne bo zgodilo? Tukaj imamo zelo lahko dolge traktate. Imate dve vrste zlogov. Prvo je ideologija, drugo so interesi. Ideologija, imate dve vrste ideologije. Nemčija, recimo, ki je dejansko trenutno vodja Evropske unije, brez nje se ne more nič zgoditi. Ni več čiste, prej, ko sta bila Francija, Nemčija, izravnano vodenje Evropske unije, zdaj samo še Nemčija. Nemčija ima ta prastrah pred inflacijo, ki pravi, da recimo, če bomo zdaj veliko povečali trošenje, da bo to povečalo inflacijo. Ampak vedite, nemški strah pred hiperinflacijo je iz 20-ih let, leta 23-24, ko je plačevala reparacije. Hiperinflacija ni prinesla na vrši Hitlerja. Hitler je takrat na volitvah, mislim, da 24, dobil samo 5%. Hitler je mogoče prinesla deflacija po letu 29, da je velika brezposlenost, socialna beda. Nemčija vleče napačne paralele iz istega časa. Prava strah pred inflacijo. Druga stvar, fundamentalizem izravnanega proračuna pravi, da je izravnan proračun vredo. Ni do mene teorije tukaj. Mene ekonomska teorija, ki pravi, da je to vredo. Nije. Ampak moraš, je pa fajn, koliko pri gospodinstvu, če imaš ti na dolgi rok, čez cel poslovni cikl, izravnan proračun, spravi, dobriš časih delaš rezerve, slabi časih pa to uporabiš, da dejansko uravnavaš agregatno povpraševanje, logično. Da imaš pa ti več čas v računske prihranke, je pa neumno, da kaj dobi, potem ne moš nič investirati, potem ni več investicij, v fiskalnem pravilu ni več investicij. Druga vrsta ideologije je ekonomska, to sta bila pa dve zelo ključni raziskave ekonomskih področjih, ki sta poskušala pokazati, da je zadolženost, pa dolg, nekaj slabega. Prva raziskava Reinharda Rogoffa sta poskušala pokazati, da obstaja neka magična meja, koliko je država lahko zadolžena, dokler se ne začne negativno rast. A sva je rekla, da nad 90%, če imaš ti dolga, nad 90% BDP, takrat se pa začne negativno rast. Ampak cela zadeva je terminila tem, da se zmotila. Napaka v Excelovi tabeli. Pay-per-view bila na American Economic Review, najbolj prestižni review na tem področju. Ki so ga država zdjela, ameriška vlada, jastrebi, med republikanci, evropejci, ki so ga vzeli kot benchmark, zakaj je bolje vrčevati, pa se razdožiti, temeljno napati, tukaj ste manipulirali podatke. Druga stvar, še en paper, Alessina, pa Danja, oba sta tako na Bocconi Boys, Alessina je na Harvardu, ki sta poskušala pokazati, da je nekaj skaz leta 2009, da bolj ko vrčuješ, hitreje rasteš. Ta zadeva temelji na fake zadevi, na tako nove confidence fairy tale, na pravljici o zaupanju. Namreč, kaj pravita? Skladu z Lukasovo teorijo racionalnih pričakovanj pravita, če država danes zmanjša trošenje, potrošniki, ki seveda maksimirajo svoj dohodek skozi celo življenjsko obdobje, oni vedo, da jim bo zaradi tega čez 10, 20, 30 let država znižala davke. In ker to vedo, bodo danes kaj naredili? Večer bojo trošenje. Država zategne, gospodinstva začne več trošiti, ker vedo, da bo nekoč imeli niže davke. In to požene gospodarsko rast. In potem sta za eno metodologijo identificirala 100 držav skozi zgodovinska obdobja, ki so poškoli to pokazali. No, potem sta gledala, sta ugotovila, da je samo še 10. Najprej sta na 20 zmanjšala, potem samo še na 10. In potem ostali, ko se zanimaš ti pogled, sta ugotovila, da je napačna metodologija, napačno so identificirali ta obdobja, te epizode v tem času in dobene izmed teh 10 primerov, ki se je on na koncu, pri katerih sta predstavila, ne velja. Dobena država se z vrčevanjem ni potegnila ven iz močvirja. In ta realizina, ko se je Evropska unija, Evropska komisija leta 2011 odločila, da treba začeti vrčevati, so njega povabili na srečanje finančnih ministrov v Madrid, da jim je ta predstavil, ta paper. In ECB, tedanje ECB, ECB pod tedanjem predsednikom, in Evropska komisija sta to zjeli kot tisti primer, ki mora država slediti. Dejma je pravljica. Ni dobene, ne teoretske, ne empirične podlage za to. Ne drži. Potem imate pa seveda, da bolj bo med nami različne smeri šole in tako naprej.
Ampak, eto, glavni stvar tukaj obi delogije, Peter, jaz. Ne vem, če gre v redu. Zakaj bomo se menjali stvari? Dokler gre v redu, dokler se to, kar drugi natrošijo, zaradi tega ne poslabšajo stvari, tako mene pade zaposlenost, da poveča brezposobnost, zakaj bi se menjali stvari? Ni gre fajn. Ne, drugi zategnejo pas. To je ta zgodba. No, en z tem bo končal, spravi, to, kar sem že na začetku pokazal, spravi, če ta zadeva, da se skupaj potegnemo ven, da povečamo trošenje začasno in potem nam povečamo gospodarska rast, kolese gospodarsko, nam poveča BDP, se bo tudi vsi kazalci popravili, spravi, proračunski problem, glede na BDP bo padlo, ker imate imenovalce v BDP. Podobno bo padlo tudi dolg na BDP, pa se imenovalec izboljšuje. In vse stvari postane na nama lepe. Gledajte, pred nas zdaj, kad se nam je zgodila ta slučajna gospodarska rast, da se nam vsi hvalijo. Mi je nič s tem, mi smo nič boljši. Znači, torej nas imajo rajši IBRD, ki je bil predsednik IBRD, je bil tukaj pred dvema tednoma, je na nam hvala Slovenije, vsi nas hvalijo, imamo najboljšo rast v Evropi. Gledajte, to ni zato, ker bi mi naredili strukturne reforme, ker bi mi vrčevali, ampak zato, ker pač tam ene občine trošijo denar. Slučajno se je zgodilo. To je ta zgodba tukaj, ker ljudje malo noče razumeti. Ampak, gledajte, če ta A ne bo šel, recimo trošen pojem, stane tale B, vojna. Vojna je najboljši stimulus. Tale izraz sekularna stagnacija, to je dejansko lansiral v 30 letih Alden Hansen, on je bil takrat predsednik Ameriške zveze ekonomistov. Nova teorija, zakaj nam sledi dolgo obdobje nizke gospodarske rasti, ampak ga je zgodovina demontirala. Dejansko so države rasle potem, ampak zakaj ga je demontirala? On je to lansiral v leta 37. Začela druga svojna vojna. Druga svojna vojna je bila največji stimulus za rast. Država se začela blazno investirati v infrastrukturo, vojaško industrijo. In to je potegnilo državo iz krize, takrat. Mislim, da se države kaj naučile, pametnega vojnega dobro. Niso. Se pravi, moja teza je, če ne bomo šli v tole, bo začel pokati po vseh šivih. Evro moče bo razpadlo, skregal se bo med sabo, vidite te konflikte, ki so na okrog. Torej mora početi. Če ti ljudi držiš na vzdolj toliko časa, v bebi, v brezposobnosti, 6, 8, 10 let, nizkim plačam, v veliki nesigurnosti, tole poče ven v kriminalu, v socialnih napetostih, štrajki, in eksplodira. Hitler je na plagi tega prišel na oblast. Podobno se nam lahko zgodili tukaj, če ne bodo evropski voditelji toliko pametni, da končno grejo preko tega. Se pravi, kaj treba narediti? Treba dovoliti državam, da imajo daljše obdobje povečanja proračunske primanjkljaja, ne da jih moramo zrniti do konca leta 2015, ampak da nam dovolijo obdobje recimo 5 let, odvisno od države do države, in v tem času mi lahko povečamo javno trošenje, da imamo vse evropski program, vlaganje infrastrukturo, ki se financira preko Evropske investicijske banke, in tako dejansko začne gospodarsko rast obzvanih držav, poveča se vprašanje in ki veliko trguje med z drugim, kaj se bo zgodilo, začela bomo rast. In potem sama rast bo znižila dolgove. To je to. Tako se zgodilo. Ok, da nisem preč zatežil. Drugo, hvala.